v smislu menedžiranja, mislim, v smislu upravljanja, ampak sposobne ljudi tudi v smislu sposobnosti zaznavanja teh problemov, zaznavanja problemov zadnjega meščana ali pa meščanke. Sem prvič zaznal Zofijo Mazej Kukovič na televiziji, ko se je branila pred nekimi napadi, takrat, ko so jo odstavljali v podjetju, ki je bila odsotna v tujini in se je že na prvi pogled videlo, da gre za neko umazano spletko. Kljub temu pa je bil njen nastop suveren, videlo se je, da ima prav, da ima argumente in da zna svoj prav tudi v televiziji. To je izjemno pomembno. Takrat se mi je zazdelo, da gre pri Zofiji za človeka, ki ga slovenska politika potrebuje. Da gre za osebo, ki je sposobna delati politiko za skupno dobro. Njene upravljalske izkušnje so tukaj znane. Znane pa so tudi njene izkušnje v tistem delu, ki ga Ljubljana potrebuje, ker je pač metropola Slovenije kot na bistvu države članice Evropske unije in mnogih drugih narodnih organizacij. Ko smo iskali novega ministra oziroma novo ministrico za zdravje, že v drugi polovici našega mandata oziroma mandata naše vlade, sem se spomnil tiste slike Zofije z televizije, sem jo poklical in imela samo nekaj ur za odgovor na vprašanje, ali bi prevzela enega najtežjih resorjev vlade. Krmilo resorja, ki je polnil strani časopisov, o katerem ste veliko pisali, zaradi dejanskih pa tudi namišljenih papir. Skratka, resor je potreboval nekoga, ki bo pospešil določene projekte, ki bo umiril zadeve in tudi nekoga, ki bo pokrival področje zdravja v času, ko bo Slovenija vodila Evropsko unijo. Odgovor na vprašanje, ali bi postala ministrica, verjamem, da ni bil lahko. In tudi odgovor je bil tak, ne? Ni bil nek navdušen odgovor, češ nekoga, ki je komaj čakal, da dobi neko takšno priložnost. Ampak je to odgovor z mnogimi vprašanji in podvprašanji osebe, ki se je zavedala, kaj prevzema na svoje ramena. In jaz sem vesel takrat, da je bil odgovor pozitiven, ker Slovenija vodila Evropsko unijo, je Slovenija uspela, da je področje zdravja dvignila med prioritete. Slovenija dobila takrat posebno nagrado oziroma pohvalo za boj proti raku. To je postala evropska agenda in tudi še danes, ko srečam kolege iz drugih evropskih držav in ko govorijo o slovenskem predsedovanju oziroma vodenju Evropske unije, veliko krat omenjajo tudi ta slovenski uspeh. Ljubljana pravzaprav v zadnji polovici stoletja na svojem čelu nikoli ni imela osebe, ki bi združevala obe vrsti kvalitet. Kvalitet, ki so sposobne za učinkovito upravljanje mesta in kvalitet, ki so potrebne za to, da mesto, ki je glavno mesto Slovenije, upravlja tudi kot evropsko prestolnico. V Zofiji Mazej Kukovič imamo danes prvič kandidatko, ki združuje obe vrsti teh kvalitet. O tem, kaj so konkretni cilji, je govorila sama, jaz tukaj nimam veliko za dodati. Vesel sem, da je za moto svoje kampanje izbrala geslo Ljubljana za vse ljudi, ker ko mi je njena slika in njen odraz v medijih prvič pade v oči, sem si ravno nekaj takšnega predstavljal za njeno podobo. Političarko, ki je sposobna gledati širše in tudi globlje, nekoga, ki ne gleda na lastne interese, ampak gleda na skupno dobro. Slovenska demokratska stranka je ponosna, da lahko z vsemi močmi podpre Zofijo Mazej Kukovič za županjo Ljubljane. Ne samo, da verjamemo, v zadnjih dneh, kar se je njeno ime pojavilo v javnosti, tudi čutimo preko pozitivnih odzivov, da je podpora tudi bistveno širša, in naredili bomo vse, da bo ta kampanja zagotovila.
Možnost je, da bo mogoče na listi za ciljne na več.